Slovenija. Danes bomo govorili o Anžetu Prašnikarju in kako se njegovo vse skupaj odziva. Danes sem pogledal si njegove tri edine videe. Zanimalo me je, kaj je sploh posnel. Najprej trampolin, prvi video in odšel je v Črniško planino, nimam pojma. Tistega naslova se nisem mogel zapomniti, saj je tako butast. Da, no. Tako ali tako pa je zelo butast, kar je samo tri videa dal in si je sam sebe naročil. Seveda, to si vsak naredi, ampak da se on sam sebe naroči, itak ga noben ne bo subscribal, ne, in lajkal, nobene. Nekaj ogledov ima, ampak nima veliko. Zato je danes v šoli je tako butast, bedast, idiotast, kreten, cene ima same cveke, to je neverjetno. In govorili bomo o našem naslednjem videoposnetku tudi o Anžetu Prašnikarju, ki je zelo butast. Vse bom povedal, vse vam bom pokazal, če bom seveda lahko kaj. In to je to. Hvala lepa. To je bilo iz moje strani in upam, da boste kaj subscribali in seveda tudi lajkali. Upam, da bo veliko ogledov in hvala lepa. Tukaj je bil Zupi 007.